Lani so v novomeški tovarni izdelali dobrih 118 tisoč vozil, kar je približno 25% več kot v letu 2013. Da bi ob začetku prodaje Twinga zagotovili potrebne količine vozil na posameznih trgih, smo morali začasno uvesti polovično nočno izmeno. V začetku januarja pa smo prejeli nova predvidevanja glede prodaje tega modela in smo morali prilagoditi obseg proizvodnje. Povpraševanje po tem segmentu vozil je namreč padlo z 10 na 8%, prišli pa so tudi konkurenti. Tako torej s 1. marcem ukinjajo začasno polovično nočno izmeno, s čimer bo prenehala veljati pogodba približno 450 napotenim delavcem. Kot poudarja ETEL, morajo biti pri zaposlovanju prilagodljivi tako navzgor kot navzdol. Kljub temu letos načrtujejo 15% povečanje proizvodnih količin. Na področju razvoja pa Ta hip razvijamo električno različico Smarta, pripravljamo se tudi na proizvodnjo Twinga in Smarta s samodejnim menjalnikom, nekaj pa bo tudi omejenih serij, ki jih bomo izdelovali ne le za evropski, ampak tudi za nekatere svetovne trge. Minulo leto je bil sicer slovenski avtomobilski trg precej razburkan, ocenjujejo v Renault Nissanu. V lanskem letu smo na slovenskem trgu uspeli prodati cirka 7000 novih vozil Renault in Dacia skupaj. Od tega je Dacia bilo cirka 1200, ostalo so bili novi Renault. Številke so nekje primerljive z letom 2013. Kar je glede na gospodarske razmere uspeh, dodaja. V Sloveniji so sicer v 4 mesecih prodali slabih 150 Twingov, večjo prodajo pa načrtujejo letos, saj so prilagodili tudi ceno.